Copa tine se de cărtul meu? Să avem. Visit. Copa ce mișcă? Copa ce cărt? Tu că e doma. Cărt. Să nu avem cheie. Andreea, ai și un izlet? Da. Dragi moji starši, danes vas mi vzamemo sabo na en klasičen sprehod in vam zraven naštejemo ogromno enih razlogov, zakaj je dobro, da se za take pohode odločite tudi sami, pa pokažemo vam par fint, kako si ga lahko super popestrite. Kar trikrat z nami. Torej, kako lahko narava spodbuja otrokov razvoj? V naravi otrok dobi priložnost, da raziskuje različne zvoke, teksture, materiale in podobe. In ravno ta simbioza je izjemna za razvoj miselnih sposobnosti in pripomore k gradnji bogatega besednega zaklada. Hkrati je tudi super poligon za spodbujanje domišljije, izmišljanje zgodb in urjenje sposobnosti pripovedovanja. Velik bonus pa je tudi sama mera sproščenosti, ki otrokom omogoči, da lažje izražajo svoje misli, ideje in občutke. A bote tekmovala? Je prvo na potki? Ja. Naprav. Reč tri. Šimita! Demo, Max! Valil si! Po drugi strani pa se moramo zavedati problematike uporabe ekranov. Danes pediatri povejo, da srečajo otroke, ki imajo motnje pozornosti, težko ohranjajo očesni stik, nasplošno težje govorijo, kasneje začnejo govoriti in velik del vsega je prenasičenost z vsemi informacijami, predvsem s strani ekranov. Televizije, telefonov, tablic. Pa delaš? Tukaj stav brezep, pa tukaj se podgaval. Okay. Proti tež temu pa je branje, se pravi pravljice na mesto ekranov, potem, da se odpravimo ven v naravo, ki ustvarjamo, poslušamo, oponašamo. In pa najboljša stvar od vsega je ta, da se gremo gibati, se pravi smo fizično aktivni in zraven še delamo neke miselne zagonetke, rešujemo kakšne uganke, ker je to dokazano super za tvorjene nevropovezav v hipokampusu v področju možganov, ki je odgovoren za pomnjenje. Tako da na tak način, ko otrok nekaj dela, pa zraven še razmišlja, zelo lepo krepimo njegove možgane in mu dajemo super popotnico za naprej. Max, kdo živi v gozdu? Lisica in jabec in veverička. A res? Kako pa dela veverička? Kje pa živi veverička? Gozdu. V gozdu? A je na tleh doma veverička? Ne. Kje pa? A drevo. V drevo gre ona? V tako duplino. A to je tako, a to je pino. Kje pa je jazbec doma? Tiš. A mini. Jazbini? A jazbini. Dotaknimo se še problematike pomankanja gibanja. Namreč na sam gibalni razvoj imamo vpliv že pred rojstvom in je do 7. leta izjemnega pomena. Geni v interakciji z okoljem bodo zgradili super podlago za vse vnaprej, s čimer se bo sam otrok soočal. Strokovnjaki z področja gibanja danes opažajo, da gibalne sposobnosti otrok upadajo kljub vsem akcijam osveščanja in ozaveščanja, ki potekajo v svetu. Torej, kako lahko mi, starši, podpremo otrokov gibalni razvoj? V prvi vrsti z lastnim zgledom in spodbujanjem k telesni aktivnosti. Ravno skozi gibanje bo otrok spoznal svoje telo, okolje, pridobil bo na moči in razvil svoje možgančke. Sočasno s tem bo zelo lepo okrepil tudi svojo samopodobo in to je daleč najboljša popotnica, ki mu jo lahko damo za življenje. Jaz bom odprl oči, stoj! Hvala. Tako, zdaj pa skaj, hopa, ne? Hop! Zdaj ima hop. Če oči pridi. Evo me!